Prav lepo pozdravljeni na Bači pri Podbrdu, v eni izmed slikovitih vasic Baške grape. Življenje v tem utesnjenem, hribovitem svetu je bilo vedno težko. Lepota pokrajine, ki jo danes občudujemo in se z njo ponašamo, je bila še desetletja po drugi svetovni vojni popolnoma drugačna. V današnjem pomenu besede je s svojo odprtostjo, urejenostjo ponujala podobo Narodnega parka. Tu je nekoč dihalo pravo kmečko življenje. Hlivi so bili polni živine, zadnje pedi zemlje v strminah, vse do obronkov gozdov so žuljave roke ročno skopale. Senožeti so pograbili, pokosili in pograbili do zajednih travnih zaplat pod vrhovi južnih bohinjskih gora, od Lajnarja do Rodice, od Porezna do Kojice in Šentviške planote, od Kotla do Kobilje glave. Kjer so se gole površine kazale manj prijazno podobo, se je pasla goveja živina in drobnica. Težko verjamemo, da je Baška grapa do prihoda železnice v začetku 20. stoletja popolnoma odmaknjena od zunanjega sveta, še desetletja po drugi vojni pa prvobitna, divja in neizprosna, ustvarila popolnoma svoj gorski način življenja in tako stoletja preživljala številne družine. Ta gorski svet so bili ljudje. Tihi, garaški, a ponosni in zavedni. Za njimi ostajajo zgodbe tkane v prosojne pajčevine časa. Mnoge izmed njih so s svojo skromnostjo prispevale tudi matere. Uvodoma smo že slišali mlada harmonikaša, Črne Aleks prihaja iz Hoda Južne, harmoniko igra dve leti, uči pa se pri gospodu Andreju Plesničarju. Andraž Ambrožič pa prihaja iz Grahovega in hodi v 7. razred osnovne šole Simona Kosa v Podbrdu. Tretje leto obiskuje tudi glasbeno šolo Palbin, kjer ga uči gospod Andrej Leban. No, oba se ob raznih prireditvah rada odzoveta povabilu, torej še en aplavz za mlada harmonikaša. Sedaj pa k besedi vabim predsednico društva Baška dediščina Alenko Zgaga. Pozdravljeni. Društvo Baška dediščina je nenehno usmerjeno v nemir radovednega raziskovanja svoje domače in širše okolice. Zadovoljstvo je največje, ko udejanji projekt, ki v članih tiho, a vztrajno dozoreva več let. Pred nekaj let je dobil korenine tudi projekt Pomnik hribovski materi. Vodilo ga je spoznanje, da zgodbe, ki jih je pisalo življenje naših prednikov v Baški grapi, zaklepamo v skrinje in jih prepuščamo v pozabi. Najbolj globoko so dregnile v naše duše prav zgodbe hribovskih mater. Spomini jih nosimo kot tihe, skromne in stisnjeno ruto na glavi, zamišljene v svoje preobremenjene misli. Težki življenjski pogoji so jih tako stiskali, da so že mlade ostarele in so jim obraz izrisali gube. V okolju vsakdana jih je nenehno vklepala skrb, kako preživeti, s čim plačati davek, s čim rediti otroke. Pogosto je zlezla na njihova ramena breme cele kmetije. Možje so odhajali holce v Romunijo, domov so prihajali samo čez zimo. Delo so iskali v rudnikih po Evropi in Ameriki. Od leta 1820 so se odzivali klicu domovine kot vojni obvezniki. Samo na Bači, na primer, so iz prve svetovne vojne ni vrnilo 15 moških, od tega 5 gospodarjev kmetij. V svoji pridnosti in ustrajnosti so največje ljubezen razdajale zemlji. Le njej so zaupale, da je v zadostni meri povrnila njihov trud, da bo dala toliko, da bo družina preživela. Iz šolskih dni mi prihajajo Belkovi spomini na njegovo mater. Iz oblog se je možila v zakojco. Ni toliko pogrešala domačih. Vse skozi pa se je pogled mudil na obloških strminah. Pri nas nosijo gnoj v breg, je govorila. Pri nas so posekli otavo. Kadar je govorila o tisti siromašni zemlji, je vse le čudno, mehko zatrepetal glas, je zapisal Belk. Časi, o katerih sem govorila, so se v zadnjih desetletjih nekje zataknili in tako neopazno potuhnili, da smo o njih prenehali razmišljati. Toda razum je načrtoval in uresničil sanje. Pomnik hribovski materi je postavljen. Slikarka Stanka Golob z Grahovega v Bači
je povezala svoje izkušnje in znanje in ga izdelila kot sliko iz peska. Pomnik prinaša Baški grapi nov turistični produkt in upamo, da bo prav zaradi nevsakdanje slikarske tehnologije zbudil radovednost tudi širšemu prostoru. Kako smo slišali, je pomnik izdelala naša domača umetnica Stanka Golob iz Grahovega ob Bači. Mnogi jo poznamo, jo srečujemo in občudujemo njena dela. Pa se nakratko sprehodimo skozi njeno umetniško pot. Osnove barvnih zakonitosti je spoznala že na obračilni šoli v Ljubljani. Na slikarsko pot je stopila leta 1981. Do leta 1995 je slikala z akrilnimi barvami. Njen nemiren slikarski duh jo je nagovarjal k iskanju vedno novih izraznih možnosti. Pridružila se je likovnim društvom in se udeleževala vse več tečajev in poletnih šol. Leta 1995 je začela slikati s peskom naravnih barv, ki jih nabira v rekah, potokih in miriščih po Sloveniji. Tehnika je uspešno nadgradila specifično uporabo različnih debelin peska. Kot so zapisali likovni kritike, kot je na primer Tone Rački ali Janez Kavčič, s temi navidez siromašnimi sredstvi dobi bogato paleto možnosti, ki jo omogočajo pričarati tudi mehko pretanjene svetlobne odtenke in barvne prelive. V zadnjem času pa raziskuje možnosti, ki jih nudijo zrcala in steklo. Zadnja leta se udeležuje zahtevnejših likovnih delavnic s priznanimi mentori. Ob spoznanju, da je presegla amatersko znanje, se je vpisala na visoko šolo za risanje slikanje v Ljubljani in jo že uspešno zaključuje. Skozi številne delavnice prenaša svoje znanje na mladino in odrasle. Javnosti se je predstavila že na prek 50 samostojnih razstavah in 140 skupinskih razstavah doma in v tujini. Za svoja dela je dobila več priznanj in nagrad na Extempore. Prejela je tudi nagrado občine Tolmin in plaketo Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti. Je pravi ambasador Baške grape in mislim, da se lahko odolžimo vsaj z enim gromkim aplauzom. No, danes smo se tukaj zbrali iz čisto posebnega razloga in sicer, da odkrijemo pomnik Hribovski materi. Zato prosim gospoda Štenkler Tomaža, predsednika krajevne skupnosti Podbrdo, da pristopi in da skupaj z domačinko Marijo Kusterle otvorita ta novi spomenik. Hvala gospe Mariji in Tomažu. Pomnik Hribovski materi upodablja žensko, mater, ko z nepogrešljivim košem na hrbtu odhaja na delo. Svojo sporočilnostjo in žlahtnostjo simbolizira hribovske materje, ki so s nečloveškim garanjem na strmih poljih in še bolj strmih, tudi več ur hoda oddaljenih senožetih garale, ljubile in sovražile, pa vendar ohranile marsikatero domačijo in njen rod do današnjih dni. Njihove zgodbe izpričujejo na ploščo izpisani verzi domače ljudske pesnice Marjuče Wolf. Dvojni tovor so nosile, na hrbtu koš, pod srcem pa življenja klic.
Pomnik hkrati nagovarja k razmišljanju o popolnoma svojevrstnem načinu preživetja v Baški grapi nekdaj, ko je bila obdelana do poslednje pedi zemlje in pokošena vse do njenih skalnih osten in razglednih vrhov. Svojo specifično izraznostjo pa se dotika tudi zgodb hribovskih mater izven lokalnih meja in kot edinsten spomenik te vrste v Sloveniji povezuje hribovska območja v skupna izkustva in skupni kulturni spomin. Sedaj pa vabim, nekaj besed pregovori tudi avtorica oziroma umetnica tega pomnika. Dobar dan. Tako bom rekla, bom kar pa domače povedala, ne? Zelo sem bila vesela, da se lahko na tak način nekako dožim, nekako, da se podaljša spomin na vse tiste naše matere in očete, ki so v tistih težkih časih, ko so si mogli sami zase vse predelati doma, ali pa zraven kakšne skromne službe na železenc, še vse glih hraditi kravo in koze in ovce, pa kakšnega prašička, da so preživeli. In kar se tiče same tehnike, verjetno poznate, trudila sem se, da sem v ta slika ugradila domače materiale. In sicer svetu pesk je z Bače, je z Soče, bolj temen pesk je iz Bače. Tist najtemnejši na ozadju, tam noč sem mogla zmešati, pa še malo tizga zdajn pa sorce, kada je bilo da stemno, ne. Ampak vsem tem ljudem, na vsem tem območju je bil kaš zelo domača, ne. Tako da bi se vam zahvalila za današnjo pozornost in pa povedla bom pa še tu, odločila sem se, da je pač delo samo za material, to je bila moja odločitev, ne odločitev društva, da mi pokrijejo samo materialne stroške, kar je pa delo, sem pa delila tako s srcem, da zato ne moram vzeti denara. In pa pa še nekaj. Še največji akademik bi se zelo bolj matral za narisati tale figure podoba, kot sem se jaz. Zaradi tega, ker narisati človeka, ki ne se kaš, ga lahko narišeš le, če ga sam znaš. In zrasla sem ob kaših. Pri nas doma je bilo tako, da je bilo vse v kašu. Da 25. leta je bil to moj zvesti spremljevalc. Hvala Stanki, no zdaj pa je čas, da se tudi kakšno odpoje oziroma zapoje. Z nami so danes fantje, ki jih ne bomo posebej predstavljali, saj so nam zelo, zelo dobro znani. Danes z nami tukaj pevci vokal Bača. Zapeli pa nam bodo tri pesmice in sicer Tam, čir teče bistra zila, Pleničke je prala in Tam, kjer sem doma. Pleničke je prala primozem student, pa pride k njej fantič koraj ženko ptič. Prav milo jo praša, o ljubica ti, zakaj imaš solzne oči? Zakaj me sprašuješ, ko sam dobro znaš, kako je en rožici v suhem plaš, če vastek mal posuši, zato imam solzne oči.
transkrito so cvile milinje lbo, ali to so vzile od mene slovo. Zdaj si ne kupojem, da lažje zaspi, zato imam solzne oči. Razila se po dolini lepo zlila, čir mi zila tekla je, tega kraja jaz pozabim ne. Hola drija, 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 hola drija, hola dro, hola dri, hola dri, hola dri, hola dro, hola dro, hola dri, hola dri, hola dri, hola dro, hola dri, hola dro. Slovenska matka je rodila, na svojih prsih me dojila. Slovenske pesmi pevala, ko dete me je zibala. Hola drija, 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 hola dro, hola dro, hola drija, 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 hola dro, hola dro, hola drija, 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 hola dro, hola drija. Sedaj pa se prepustimo utrinkom zgodb, ki jih je spletlo življenje hribovskih mater. Vera Bizjak prihaja iz Lonika v Stržiščih. Tudi ona je garaška hribovska mati, vendar ji ni škoda časa tudi za druženje, domačo pesem in lepo besedo, kar ji vse zelo veliko pomeni. Gospa Vera, prosim. Prav lep pozdrav vsem. Ko danes odkrivamo spomenik materam, ki so živele in garale na teh strminah, se spominjamo vseh mam, ki jih v resnici lahko imenujemo svetnice. Zanje nikoli ni bilo počitka. Neizprosen boj za preživetje svojih otrok, ki jih je gnal, da so garale od zgodnega jutra do poznega večera, naj so bile deklje na velikih kmetijah ali gospodinje v svojem domu. Zjutraj so skuhale za družino in postorile vse potrebno pri živini v štali. Cele dneve so žile, nosile s koši gnoj v strmine in pridelke z njiv, v bremah pa seno za živino. Še posebno težko so preživljale svoje otroke bajterske matere.
Marsikdaj jim niso imeli kaj dati na mizo in so otroci šli kar lačni spat. Posebej, ko so možje čez poletje odhajali v Romunijo, so matere ostale za vse same. Čez zimo so se možje vrnili domov, čez 9 mesecev pa je v mnogih hišah prijokal na svet nov otrok. Ženske so nasploh veliko rojevale in od zgaranosti in izčrpanosti tudi umirale. Počitka zanje ni bilo. Najpozneje po nekaj dneh so že normalno delale. Polovica otrok je umrla takoj po porodu ali čez mesec oziroma leto. Posebno so bile zaničevani nezakonske matere. Tudi v njihovih prsih je bilo srce, ki je hrepenelo po ljubezni. Če so zanosile in rodile, je bil njihov otrok znamovan za celo življenje kot nezakonski otrok, manj vreden, čeprav je bil morda lepo vzgojen in pošten. Dekleta se niso možila iz ljubezni. Še tako velika ljubezen je bila običajno neuslišana, če dekle ni imelo dote. Lahko si predstavljamo življenje brez ljubezni in spoštovanja. Tudi moja mama je celo življenje videla le delo. Odkar z očetom nista mogla sama obdelovati svojih njiv, sva jih pokosila midva z možem. Tistega avgusta smo imeli pokošeno otavo. Bil je vroč in soparen dan. Pripravljalo se je k dežju. Mama je vsa nemirno čakala, da pridemo grabiti. Ta dan je bilo v trgovini veliko ljudi, ker sem prodajala sladkor, ki ga je takrat primanjkovalo. Mama je odprla vrata in rekla, grem grabiti. Odgovorila se mi, očeta sem že okregala, da se mi spravite še vi nazaj v kuhinjo. To so bile tudi zadnje besede, ki se mi z njo spregovorila. Seveda me mama ni ubogala. Vzela je grablje in se po riži pospela v lajto. Dvakrat je šla čez njivo in obležala mrtva z grabljami v rokah. Dovolite, da vam preberem pesem, ki sem jo napisala ob njeni smrti. Te misli pa veljajo tudi vsem mamam, ki jih ni več med nami. Mama, odšla si, ne da bi se poslovila. V ročem poletju si nas zapustila. Na zemlji obležala, ki tako si jo ljubila, čeprav v življenju ti je vse moči izpila, ko si garala od jutra do večera, da njiva bi čim bolje obrodila. Ko si nas zapustila, za tabo ostala je praznina. Odnesla si s sabo košček mojega srca, ostala je velika bolečina. Ko nas življenje je morilo, si dala nam tolažbe in moči, da smo od tebe potolaženi odšli in pripravljeni premagovati težke dni, ki jih življenje vsakemu naloži. Mama, hvala ti. Veseli nas, da so se razmere spremenile na bolje, da je žena in mati pridobila spoštovanje in zasedla enakopravno mesto v družini in družbi. Mladi si sedaj lahko ustvarijo svojo družino na podlagi ljubezni, ker je le ta pogoj za srečo v družini. Še enkrat hvala našim materam. Zaradi njihovega žrtvovanja smo preživeli. Niso nam mogle dajati materialnih dobrin, naučile pa so nas skromnosti, spoštovanja in hvaležnosti. To pa so vrline, ki so vredne več kot bogastvo. Lepa hvala, gospe Veri. No, Karmen Beguš pa prihaja iz Podbrda in svoj čas namenja prostovoljstvu. Pomaga verovancem v domu upokojencev v Podbrdu, osebam s posebnimi potrebami v Tolminu, pa tudi po domovih. Skratka, živi za sočloveka. Daljnega leta 1913 se je pisalo,
ko je moja mati odhajala od doma. Ko se je poslavljala, se je počutila kot drevo, ki izruvajo korenine iz zemlje, čeprav je vedela, da je na tej skromni kmetiji s kopico sester in bratov, brez očeta, preveč lačnih ust. Prišla je na temline za deklo. V tem času pa je spoznala Toneta, poročila sta se in prišla je k njemu na Ilovico. V začetku vojne se jima je rodil prvi sin, moža pa so poklicali v vojsko. Hudo je bilo, trdo je delala in še drugim pomagala, da sta z malim fantkom ob močniku in vodi preživela. Velikokrat kar v bližnjem tunelu, ko je bil napad. Po končani vojni se je mož vrnil domov. Rojevali so se jim otroci, drug za drugim. Kar pet jih je prijokalo na svet. Tista pet obdelane zemlje pa je rodilo le nekaj krompirja, fižola in koruze, premalo za vsa lačna usta. Da je v bližnji trgovini lahko kupila pudelč ali frakl colja, je otrokom od ust odtrgala jajce, da je lahko s tem poplačala. Vnaprej so vedeli, da jim bo mati zvečer razdelila šiflo močnika v plehnatih gavetah ali pa peščico orehov in na peči posušenih hrušk. Še veliko stvari mi je iz tistih časov povedala še edina živeča hčerka moje stare matere. Če lahko, bi za konec tudi sama dodala samo delček spominov na njo. Dobrih pet let sva preživeli skupaj v tej skromni hišici na Ilovici, vendar dovolj, da se tega zelo rada spominjam. Bili sva brez vode v hiši, prinašali sva jo iz Štirne, smo takrat rekli. Tudi elektrike še nisva imeli. Vedno mi je rekla, le glej, da boš vse naredila, dokler je še dan, kajti tudi petroleja je bilo škoda za klepet. Kako rada se spominjam večerov na veliki krušni peči, ko mi je mati pripovedovala zgodbe iz njenega življenja. Ko danes opazujem otroke te starosti, si mislim, ubogi otroci, ure in ure presedijo pred televizijskimi ekrani in računalniki in nimajo nikogar, ki bi se z njim pogovarjal. Večkrat mi je hudo ob misli, da nam je bolezen tako hitro vzela to našo mater. Velikokrat pomislim na Cankarjeve besede. O mati, zdaj vemo, tvoje telo smo uživali in tvojo kri smo pili. Zato si šla tako zgodaj od nas. Hvala ti, naša hribovska mati, za vas trud in vse lepe trenutke, ki smo jih preživeli s teboj. Hvala tudi gospe Carmen. No, danes pa sta z nami tudi Neža in Hana Bizal. Prihajata iz obesta učenki glasbene šole Tolmin in pridno vadita pod mentorstvom Marte Wolf. Neža igra violino 4 leta, Hana pa flavto 3 leta. Posamezno sta nastopili že večkrat, no danes pa nas bosta presenetili skupaj. Lepo je res na deželi. Thank you.
Marjuča Wolf je rojena tu na Bači pri Podbrdu in je avtorica verzov vtisnjenih na ploščo pomniku Hribovski materi. Iztrgani so iz njene pesmi Bača. Marjuča rada piše priložnostne pesmi ob različnih dogodkih, sicer pa piše za prijatelje in za svojo dušo. Spoštovani krajani, dragi vaščani. Od kje moč našim prednikom bila je dana ustrajati na teh uspetinah? Je vsaka pet zemlje bila posejana, šopa trave ni na košeninah. Naše matere, le kdo drug to zmore, so s pšeničnim zrnem sejale tudi ljubezen. Tak rasti pripomore, zna pa tudi oklestiti, kakor toča in kakor mlin zrnje melje in zmelje do čiste beline. Vsaka pot na Bačo je zame dan obdaritve in vsak korak me tukaj zaziblje v daljno otroštvo. Spomladi se zbudijo semena rož in trav in zadiši zemlja. Nekoč smo jo v koših nosili iz spodnje brazde do vrha njive. Spomladanska setev je nosila upanje za preživetje. Ko se je dan podaljšal, se je začela razlegati pesem koscev. Klep, klep, klepanje in brušenje kost. Travo pa je bilo treba izgrapi nosoje, stresti na sonce, da se je sploh posušila. Na zaraščenih njivah podoživljam žanice, ki žarečih obrazov vihtijo svoje srpe. Tam ob kozovcu se srečam z mamo, ko polaga snope v prazno latovje. Jeseni, da, jeseni pa ta žar v materinih očeh, saj ta zemlja je sveta, ko s tolikšno hvaležnjostjo gredajo njene roke skromne plodove iz zemlje. Za otroške oči je bilo najlepše doživetje prisostovanje peki domačega kruha in nato von hrušk in orehov, ki so se sušile na peči. Ko dozori ajda, v vrtincu vetra zaplešajo obarvani listi in prekrijajo prazna polja. Zatem se vsa vas zakoplje v belino. V zimski večer se iza zapečka ob petrolejki začuje molitev zahvale. Drage matere, vaš trud ni bil zaman. Čas ni vas oddalil od nas, saj spomin je v srcu zakopan. Zdaj je tukaj res samota, kot je bilo, nikoli več ne bo. Slutno večnosti mi daje ta tihota. Morda to zastonsko sreče začuti še kdo. Mami, veš, mati, zdaj, ko mi starost stoji za vrati, zdaj se moram pokesati. Nikoli se ti nisem za življenje zahvalila. Veš,
Včasih mi je bilo hudo. Dobro, da nisem izgovorila, mama, zakaj si me rodila. Zdaj, ko je življenje za menoj, zdaj, ko dneva pred menoj, je vse manj. Zdaj, mama, pa se ti zahvaljujem zanj. Hvala. Hvala tudi gospe Marjuči. Olgo Zgaga poznamo kot neutrudno in zagnano članico Društva Baška dediščina, ki s svojimi prispevki o dogajanjih v Baški grapi poskrbi, da se dober glas sliši v deveto vas. Ni je motilo, da je bil 13 let starejši. Imel je hišo in majhno kmetijo. Naveličena je bila služenja pri velikih kmetih. Srce je kar zaigralo, ko je pomislila, da bo lahko delala na svoji zemlji, za svojo družino. Bo že videla, koliko dolga je pri hiši, so ji namigovali. Pa jim ni verjela. Malo neuščljivi so mi, si je mislila. Nič ni govoril o kakšnem dolgu. Takoj prišla na bačo. Začudila se je, da je bila pri hiši obdelana samo ena nivica. Zavedala se je, da se le od nje ne bo dalo živeti. Spodbudila je moža, da sta se zagnala v zaraščene strmine in kopala v ledino. Vsaka nova niva jo je trdneje priklenila na domačijo. Pa do teh niv niti poštene steze ni bilo. Kako ponosna je bila nanje, ko so bogato obrodile. Bolj ko so obrodile, več košov je gulilo njen hrbet. Toda ponos je kmalo zatrlo bridko spoznanje. Oglašati so se začeli upniki. Dolg je bil zapisan v trgovinah, v gostilnah, pri ljudeh. Pa ne le to. Neizplačilo so čakale še vse dote, bogate dote. Kakor bi jih izpisal grunt, ne raztrgana kajža. To jo je še bolj potrlo, kakor dolg. Če bi z možem prodala vse imetje, ne bi mogla poplačati bremen, ki so visela nad njim. In se je vdala. In je garala. 20 let samo za dolg in dote. Bosa in skromno oblečena, ker za vse to ni bilo denarja. In pogosto lačna, ker je bila preveč utrujena, da bi jedla. Sovražila je njegove sestre, katerih pogledi so ob vsakem srečanju spraševali. Kdaj? Seveda, tudi one so veljale toliko, kolikor dote so prinesle v hišo. In ko so dote požrle še kup desk, ki jih je v znoju, z veliko muko, na hrbtu privlekla izpod brda, se je zaklela. Samo da se zlečemo iz tega. Jaz dolga pri tej hiši ne bom delala. In res ga ni. Tudi takrat ne, ko so prišli boljši časi in bi si z njim lahko na lahek način pomagala k boljšemu življenju. Hvala tudi gospe Olgi. No, Hana in Neža pa nam bosta zaigrale. Dekle je po vodo šlo. Thank you.
Marta Šavli živi v Podbrdu. O sebi pravi, da je bila rojena v najhujši zimi, ko se je sneg skozi okna spogledoval z njenimi zaskrbljenimi starši. Že od mladih nog piše, kratka prozna dela in kratke pesmi. Leta 2010 je postala članica literarnega društva RIS iz Idrije. Izdala je dve pesniški zbirki, Utrinki upanja leta 2002 in Hiša iz sanj leta 2008. Žulja Vedlani na kraški zemlji. Včasih pravijo ljudje, da je kdo rojen pod nesrečno zvezdo. Nekoč bi se ob teh besedah nasmehnila, danes, ko mi je življenje že do dobra oklestilo veje, začenjam verjeti, da je v tem reku kanček resnice. Ne bom pripovedovala zgodbe o svojem okleščenem življenju, pač pa življenjsko zgodbo, v kateri odreveniš od bedkosti, zgodbo žene in matere, ki sem jo spoštovala in se je velikokrat spominjam. Rodila se je kot prvi otrok v številčni družini. Njen oče je koval. Takrat se je kovalo ročno. Delo je bilo težko, a izdelali niso veliko. Svoje izdelke so nosili na prodaj daleč, saj je večina teh mož iz teh krajev kovala. Na tisto malo kraške zemlje, ki so jo uspeli pred burjo zavarovati s kamnitimi ogradami, niso pridelali dovolj, da bi nahranili vsa lačna usta v hiši. Hotela je od doma, za kosom kruha, večjim kosom kruha, pa so jo starši obranili. Naj gre sta fanta past, ti imaš močne roke, pa tudi mlajše mora nekdo paziti. Tako je odločil oče. Pa je bilo konec besed, upal in je ostala. Brata sta šla past, med borovce in brinje, kjer raste le nizka trava, ki se v poletni vročini hitro posuši. Ostane le osat in kamen in še lačna živina, ki uhaja na njivice. Za veselje, za smeh, za fante ni bilo časa. Pa je vseeno spoznala fanta, skoraj soseda. Poročila se je, zvezala svojo oborno imetje v culo in šla z njim, misleč, da gre na boljše, na svoje. Toda tu se je trpljenje šele začelo. Bolehen mož, večkrat lačna kot sita in otroci, ki so se rojevali, ne meneč se za revščino. Rojevali in umirali. Pet jih je pokopala v njihovi rani mladosti. Da bi bila beda še večja, je na tih deževen pomladni dan umrl njen bolehni mož. Delo doma in pri kmetih, ki jo velikokrat niso hoteli v dnino, saj je v predpasniku vedno nosila najmlajšega otroka. Delo za hrano, za vedno lačne otroke. Krpanje nogavic zvečer pri sveči, osamljenost in revščina. Velikokrat se je spraševala, kaj je storiti. Naj brazdi na njivi moči so zami. Naj vanje zakoplje svoje zgarane žuljeve dlani. To bo dovolj. Bo to dovolj, da nahrani lačna usta svojih otrok. Spoznanje, da ne bomo zmogla sama, je bilo grenko in boleče. Mora si najti moža. To pa ni lahko. Le kdo bi hotel vso to beračijo? Vendar ga je našla. Ni ga vprašala po njegovih dobrih in ne po slabih navadah. Vedela je, da bo morala potrpeti delo, trpljenje in spet otroci. Lačna usta, ki jih je bilo zdaj še več, je bilo treba nahraniti. Krpati že zakrpana oblačila. Leta so tekla. Starejši otroci so odraščali in pomagali, kjer so vedeli in znali. Velikokrat so se zasmilili, saj jih je po delu doma pošiljala na delo še drugam. A kraška zemlja je skromna, ne slaba, le tako malo je med tistim kamenjem in vrtačami. Dan podoben dnevu. Včasih je bila tako izmučena,
da ni mogla spati. Takrat je premišljevala, kaj naj vendar še stori, da jim bi bilo lažje. Po takih nočeh je bila še bolj utrujena. Streha je še vedno puščala, otroci so bili še vedno enako lačni in bosi. Pa je prišla vojna in je vzela še drugega moža. Bilo je hudo, da hujše že ni moralo biti. Spraševala se je, zakaj je življenje tako tepe, a odgovora ni bilo. Le vprašujoče otroške oči in njene žuljave dlani. Kdo ji bo sedaj pomagal? Njej, materi, ki je rodila 13 otrok, pa nima niti poštene strehe nad glavo. Pa se je vojna končala in prišel je človek, ki je pomagal, jo bodril, priskrbel skromno podporo za njo in za otroke. Nič ni pričakovala od njega, bil je mlajši od nje, brez družine. Pa sta se vseeno poročila, takrat je bilo tako. Bil je dober človek, le včasih se je zgubil v spominih na strahote, ki jih je preživel v vojni. Takrat je bilo treba potrpeti z njim, pa se je trpeti in potrpeti je znala. In bolezen je vzela še tega. Tako se je zdelo, komaj sta začela živeti skupaj. Spet je ostala sama, še z enimi lačnimi usti več, svojim najmlajšim 14. otrokom. Vse se je začelo znova. Čas je neusmiljeno tekel in vedno znova in znova jo preizkušal. Otroci so odrasli. Spletli so si gnezda. Na domačiji pa je ostala sama. Ne more biti sama, ne zdaj na stara leta, a tudi otrokom ni hotela biti v breme. Pa je šel dom. Tam so jo imeli radi. Bila je družabna in potrpežljiva. Hvaležna, svoj dom je pogrešala. Vsi domovi njenega življenja so bili revni, a bili so del nje. Tudi te življenjske zgodbe je konec. Odšla je v svoj kraj med svoje borovce in blinje v večnost. Zdaj bom prebrala še eno pesem svoji mami, ki si mi dala naslov Dala si mi življenje. Dala si mi življenje, mati, hvala ti zanj, a živim, kot vem in znam. Razdajam se, prgišče za prgiščem, roke, naj bodo v pomoč in oporo, rame, naj se nasloni nanje, kdo je žalosten in sam. Moje srce, še dovolj ljubezni in topline je v njem. Razdajam se, prgišče za prgiščem, več kot dam, več ostaja meni. Dala si mi življenje, mati, hvala ti zanj, a živim, kot vem in znam. Hvala tudi gospe Marti. Še enkrat pa pred mikrofon vabim gospo Stanko Golob. No, če pogledam, je danes med publiko tudi ogromno moških. In jaz z enakim spoštovanjem za nazaj gledam na matere, in na očete. Zato sem za ta prilika napisala na kratko pesenca. Seno. Burja vrtinči sneg, odlaga zamete v strmi breg. Krava v hlevu ječi, jedla bi, sena pa ni. In če ga ne bo, tudi mleko bo šlo. O, pa je seno. Tam zgoraj visoko za strmo goro. Vame upirajo lačne oči, otroci, starši in žena polna skrbi. Obujem se, vzamem sani, a pot do te kope me strašno skrbi.
polomljeno drevje in snežni plazovi, potoke so ujeli ledeni okovi. Počasi vseeno pridem do konca poti, kjer ponavadi sani se pusti. Bergle naložim na ramo, ozka stezica zdaj je pred mano. Zmorem, si rečem, saj moram. Poln skrbi, če kopa tam zgoraj sploh še stoji. Korak za korakom se ugrezam v sneg, utrujen in lačen se vzpenjam v breg. Kopa kot vila v strmini stoji, ulije mi novih in svežih moči. S kljuko napulim si vreme seno, te bilke so zame kot čisto zlato. Sedem pod breme, namestim glavo, sprašujem se, bo šlo ali ne bo. Zdaj se moram pobrati, ravnoteže loviti in vzravnati. Opotečem se v trden korak, to dober je znak. Ko pridem do mojih sani, še enkrat se vse ponovi. Sani so zdaj naložene, teža se nas strašno mežene, drasto se strmo spušča z gore, noč hitro nasproti mi gre. In glej, tam spodaj je domači hlev. Vesel sem, spet sem uspel. Dovolj bo za nekaj dni. Potem pa se vse to, Bog ve kolikokrat, ponovi. Tam je mnogo vidrega neba in poti povsod te vodijo gozdove, tam je sam doma. Tu je kraj želja in san, ti pa minejo kakor sen. Morda kdaj pozabi nam, ne pozabi ga srci. Saj tam, kjer sem doma, s vinom pride pisem do srca. Reka pa odplavlja vse skrbi in žalost, tam sem doma. Tu je kraj želja in san, ti pa minejo kakor sen. Morda daj pozabi nam, ne pozabi ga srci. Današnjo prireditev pa zaključujemo z zahvalami. Najprej bi se rada zahvalila Marjanu Kodru, ki je razumel naše želje in načrte in jim prijazno ponudil streho. Brez te geste bi bil naš cilj še veliko, veliko dlje. Hvala umetnici, slikarki, članici društva Baška dediščina Stanki Golob. Nad vse cenimo, da je našemu društvu, Baški grapi in širšemu slovenskemu prostoru poklonila delo, ki je edinstveno daleč naokoli. Hvala Marjuči Wolf za njene verze, ki jih ponosno nosi plošča. Hvala družini Kenda za ureditev prireditvenega prostora.
Hvala tudi osnovni šoli Tolmin, osnovni šoli Podvrdo za ozvočenje. Zahvala pa gre tudi občini Tolmin, ki je prireditev delno sofinancirala. In če sem morda koga pozabila, potem hvala vsem, ki ste kakorkoli pripomogli k današnji prireditvi. Hvala pa predvsem vam, dragi obiskovalci, ki ste sprejeli našo povabilo in to nedeljsko popoldne preživeli z nami. Naj ob spominu na današnji dan vaša srca ostanejo polna topline. Naj vas spremlja spoznanje, da potrebujemo zgodbe, ki smo jih danes slišali. Da bomo znali ceniti čas, v katerem so nastale. Hvala za vse, lepo se imejte in nasvidenje.